tokrat v občinskem informatorju. Mariborski mestni svetniki v ponedeljek o rebalansu proračuna. V Rušah podražitev oskrbe na domu. Lokalno z vaučerjem na BKTV. Ptuj, Lenart in Ormož imajo nove mobilne turistične aplikacije. Koronavirus podjetnikom povzročil veliko težav. V Betnavskem gozdu namestili gnezdilnice za divje opraševalce. Lepo pozdravljeni. Na 14. redni seji Mestnega sveta Mestne občine Maribor bodo zdaj drugič obravnavali rebalans proračuna za leto 2020. S tokratnim rebalansom namreč znižujejo proračun zaradi učinkov epidemije COVID-19. Mestni svetniki pa bodo glasovali tudi o spremembi cene socialno-varstvene storitve, pomoč družini na domu v MOM, pri kateri pa se cena za uporabnike ne spremeni. Na 14. redni seji Mestnega sveta Mestne občine Maribor bodo v ponedeljek drugič obravnavali rebalans proračuna za leto 2020. S tokratnim rebalansom namreč znižujejo proračun zaradi učinkov epidemije COVID-19. Direktnih učinkov epidemije je namreč za slab milijon, z naslova turistične takse, najemnin poslovnih prostorov in gostinskih lokalov, parkirišč in glob. Posredni učinki na proračun pa se kažejo z naslova vplačil dobičkov ter prodaje premoženja za skoraj 5 milijonov. Temu so prilagodili odhodkovno stran. Nekaj nižji odhodki bodo v sekretarijatu za splošne zadeve, projektni pisarni, vzgoji, izobraževanju in gospodarstvu za cirka 200 tisoč v vsakem uradu. Najbolj se pa znižujejo odhodki na komunali, in sicer za 5,3 milijone. Gre predvsem za projekt aglomeracije, ki se predvsem zaradi določenih postopkov na ministrstvu prenaša v leto 2021, potem nakup avtobusov, tudi če bomo leto začeli javno naročilo, bo finančni učinek šele v letu 2021, potem investicija v cesto v PPC Tezno, prav tako zaradi določenih postopkov na ministrstvu se investicija zamika v letu 2021, prav tako Gregorčičeva bo leto samo v fazi projektiranja in pa odhodke, ki se nanašajo na zimsko službo, smo dejansko prilagodili dejanski realizaciji, zaradi ugodne zime so ti nižji. Spremembe v odloku pa so tudi zaradi soglasja za zadolževanje podjetja Nigrad. Sama sprememba odloka proračuna pa se nanaša tudi na soglasje k dajanju zadolževanja podjetju Nigrad, in sicer gre za finančni leasing. Na 14. redni seji pa bodo glasovali tudi o spremembi cene socialno-varstvene storitve pomoč družini na domu v mestni občini Maribor. Za uporabnike te storitve se njihovo plačilo ne bo spremenilo. Razliko do nove cene bo plačala mestna občina Maribor. Za občane mestne občine Maribor se v bistvu ne spremeni nič. Cena se oblikuje na ta način, da izvajalec izračuna ceno po stroškovni metodologiji, kot jo predvideva zakon, in občina prispeva razliko do polne cene, kolikor jo plačuje uporabnik. Sedaj veljavna cena je 21,19 €, dvigne se na 21,48 €, to je ekonomska cena. Uporabnik plačuje 5,31 € na uro, razliko povišanja 1,36 % amortizira mestna občina Maribor, to sicer pomeni na letni ravni okoli 20 000 €. Smo pri tej storitvi imeli tudi skrb, tudi zato je majhno povišanje, da povišujemo število izvajalcev, dodajamo centru za pomoč na domu možnost, da zaposli dodatne socialne oskrbovalke in del kadra, ki to omogoča da omogočijo izvajanje storitev, vse s ciljem krajšati čakalne vrste. V tem hipu čakalnih vrst sicer res ni, to pa tudi iz tega razloga, ker so se ljudje v tem času krize bali obiskov, bali stikov. Zdaj, po zaključeni epidemiji, pa ponovno pričakujejo večje povpraševanje za to storitev. Na 10. redni seji občine Ruš so občinski svetniki podprli predlog za dvig cene oskrbe na domu. Socialno-varstveni program pomoč družini na domu od leta 2002 v občini Ruše izvaja koncesionar, in sicer Sončni dom Maribor. So pa sicer naredili lestvico različnih cen glede na pokojnino, ki jo upokojenci dobivajo. Prav tako so se na seji občinski svetniki seznanili z namero podjetja Senekura.
Sončni dom Maribor je na zadnji ruški občinski seji podal predlog nove cene za leto 2020 in zaprosil za soglasje k predlagani ceni. Župani in občinski svetniki so predlog podprli. Sicer je za dober primer občinski svetnik Darko Knez vzel Maribor, kjer se bo tudi obravnavala točka v tej podražitvi, a cena ne bo padla na starostnike, temveč bo leto krila občina. Predlagam, da ta sklep dopolnimo, pa vzamemo zgled po mariborski občini, kjer bo mariborska občina tudi glasovala o identični zadevi, ampak tam za razliko od nas ne bodo valili te podražitve na starostnike, ampak bo to razliko pokrila občina. Glede na finančno stanje občine, koliko denarja je pač ostalo v proračunu, bi to bilo malo malce za nas. Da je cena za oskrbo na domu izjemno visoka, je opozorila tudi državna poslanka. Ta cena za eno uro pomoči na domu je ekonomska cena izjemno visoka. Nekako se dogovarjamo, kako bomo to z zakonom o dolgotrajni oskrbi tudi rešili, vendar to bo v nadaljevanju debata na državni ravni. Kajti ena ura pomoči na domu stane toliko, kot stane skoraj oskrbni dan v domu starostnikov, kjer ima starostnik vso oskrbo, to se pravi zajtrk, kosilo, večerjo, njego, socialo in vse. Tako da to je izjemno velik strošek. Županja je sicer rada poudarjala, da pozna stisko starostnikov, ki imajo večinoma slabe pokojnine. A očitno je na seji na njih pozabila, saj bi dvig cene lahko pokrili iz proračuna občine. Poleg podražitve oskrbe na domu, županja v Rušah pozdravlja tudi zasebnega investitorja, ki bi gradil dom za starostnike, ki je dražji kot javni. Na točki seje je namreč bila tudi predstavitev podjetja Senekura, med vabljenimi pa je bila predstavnica omenjenega podjetja. A je na seji ni bilo. Pred sejo sem prejela obvestilo predstavnice Senekura, direktorice podjetja v Sloveniji, ki mi je napisala. Na podlagi informacij, ki smo jih povzeli iz pregleda medijskih objav, vam sporočamo, da se današnje načrtovane predstavitve na občinskem svetu ne bomo udeležili. Naša iskrena želja je, da občina oziroma njeni predstavniki prepoznajo dober namen našega interesa za postavitev in upravljanje doma starejših v Rušah. Glede na željeno vpetost v lokalno skupnost in dolgoročno sodelovanje na različnih področjih, vrtec, razvoj prostovoljnih medgeneracijskih aktivnosti, skupni park z naseljem v okolici, je naša želja in predpogoj, da smo prepoznani kot kompetenten partner. Županja je sicer med sejo večkrat poudarila, da so sicer v Ruše vabljeni vsi, tako državni kot zasebni investitorji, a vendar je očitno z nekim razlogom prednost pri predstavitvi dobilo podjetje Senekura. Omenjeno podjetje je projektna skupina izglasovala kot favorita, kljub temu, da so člani skupine poudarili, da je predstavitev doma Danice Vogrinec najboljša. Favorit našega društva upokojenca sploh ima sredstva, da bi dom naredil. Ne! Nima sredstva, da bi dom naredil. In akterka tega našega TV prispevka na BKTV, gospa Poropat, ki ste vi že 7 let ste bili državni zbor, in mislim, da se lahko fejs pepelom posujete, ker vam ni uspelo pridobiti sredstva, da bi dom Danice Vogrinec zgradil dom v Rušah. Vi ste bili v državnem zboru, vi bi lahko pomagali, da bi dom v državni lasti v Rušah zgradili. Nismo ga zgradili in ga tudi ne bomo zgradili, ker denarja ni. Medtem ko je stranka SD vodila resorno ministrstvo 12 let in bi morali denar zagotoviti, ga niso. Vlada pod okriljem SDS pa je včeraj po nekaj mesecih na seji zagotovila sredstva za gradnjo novih domov za starostnike, torej denar več kot očitno je. Dom Danice Vogrinec je imel najboljšo ponudbo in tudi gospod Slavič je imel zelo dobro predstavitev, ampak moj premislek je veljal šele takrat zelo resno, ko sem ugotovil, da Danice Vogrinec ni sposoben finančno zgraditi doma v Rušah. Gospod Slavica je non-stop samo skliceval na državna sredstva, ki jih ni. Pomisleki svetnikov in občanov pa gredo v smer tega, da bo dom zgrajen strani zasebnika dražji, breme pa bo padlo na najbolj ranljivo skupino – starostnike. Koncesionarji so 30% dražji, lepo prosim. In to zato, ker se stroški gradnje prevesijo na uporabnike.
Svetniki so se seznanili z namero Senekure, ki se bo prihodnje predstavila na občinskem svetu. Sklep so sprejeli z glasovanjem 9 za in 7 proti. Enako so glasovali tudi, ko je županja z drugim sklepom predlagala, da je občinski svet občine Ruše pooblasti za podpis izjave občine s katerimkoli ponudnikom, ki bo kandidatiral na razpisu ministrstva za pridobitev koncesije za upravljanje institucionalnega varstva za starejše v občini Ruše. Z današnjim dnem lahko vsi Slovenci že uveljavljate svoje vaučerje. Če pa še nimate izbrane destinacije, vas povabimo, da si ogledate našo rubriko Lokalno z vaučerjem. Tokrat smo bili v idiličnem okolju Pohorja, kjer v hotelu Tisa poleg nočitev nudijo tudi odlično hrano. Prisluhnimo pogovoru. Lepo pozdravljeni. Danes smo v sklopu projekta Lokalno z vaučerjem na Pohorju pri hotelu Tisa, kjer nam bo vodja hotela Robert Ješič več povedal o sami lokaciji in kaj nudi vsakemu Slovencu, ki bi želel čas preživeti pri njih. Torej, če se Slovenec odloči preživeti čas pri vas, kaj vse nudite? Ja, pri nas na Pohorju oziroma tu pri hotelu Tisa si gost lahko začara veliko lepega. Ne nazadnje, tukaj je neokrnjena narava, veliko pohodnih in kolesarskih poti. Ne nazadnje tudi ostale športne aktivnosti se je moč izvajati tukaj pri nas na hotelu, ker imamo večnamensko in pa tenis igrišče. Tako da jaz mislim, da vsak Slovenec bi lahko doživel veliko lepega v našem okolju. Kakšna je kapaciteta samega hotela? Kapaciteta hotela je 31 sob različnih velikosti. Torej, imamo družinske sobe, enoposteljne, dvoposteljne, troposteljne. Tako da za vse strukture gostov, družin je naš hotel primeren. Po čem ste sicer znani? Mislim, da imate kar dobro kulinarično ponudbo. Tako je. Pri nas smo najbolj znani po pohorski omleti. In na zadnje davnega leta 1952 je po enem pričevanju nastala pohorska omleta prav v naši hiši. Seveda smo na to kulinarično specialiteto mi zelo ponosni in ji bi želeli na nek način tudi dati določeno prepoznavnost tako Pohorja, kot ne na zadnje tudi, mislim, da bi bil tudi Slovenija mogla to priložnost oziroma to kulinarično specialiteto širiti in jo propagirati v ostalim gostom, ki pač se gibajo tu po Pohorju. Torej je pa še nekaj posebnega pri kulinarični ponudbi pri vas? Tako je, sestavni del te kulinarike, ki je pri nas, poleg te pohorske omlete, še seveda tudi poteka kulinarična, pohorska kulinarična trenzala, v katero so vključeni tudi vsi ostali, bom rekel, ponudniki na Pohorju. In je nastala, bom rekel, v sodelovanju z turističnim društvom Gostinca Pohorja, katerem so vključeni tudi ostali ponudniki na Pohorju, ne? In ponujajo te posamezne jedi, ki so nekje, bom rekel, domače, lokalne. No? In tako, da bi iz tega naslova si imajo pol tudi tile pohodniki oziroma tisti gosti, ki bodo prišli tukaj, jih bomo napotili na vse posamezne lokacije. Vmes si bo lahko tudi pogledali te znamenitosti od Slapa Skalc do Slapa Šumik, se mogoče popeljali gor do Sankrce, Črno jezero, bojišče Pohorske, na glavnem. Veliko je teh stvari, ki jih gosti lahko doživijo na Pohorju, tako da verjamem, da jim bo prav prijetno tukaj. S čim se razlikujete morda od drugih hotelov? Zakaj bi nekoga povabili ravno sem? Je to neka vseen pristen stik z ljudmi? Tako je. Glejte, pri nas, bom rekel, smo izven teh glavnih vrvežev, ne nazadnje tukaj je narava, mir in iz tega naslova, bom rekel, mi izstopamo malo od ostalih turističnih destinacij, ki so tukaj po Pohorju, dobesedno, kjer je večja masa ljudi. Mi smo pa bolj na osamljenem lokaciji, kjer je bolj tudi temu primerno mir in zadnja narava je dobesedno blizu. Pa tudi panorama od samega hotela, kjer je možno videti celo Dravsko polje, je zelo lepo pogledati. Zjutraj, in vabljiva. Vabljiva, tako seveda. Zdaj ste ponovno odprli svoje vrata, pa vendar 2 meseca pa ste bili zaprti. Se bo seveda to poznalo?
Ja, seveda, tudi nam se bo recimo tale zaprtje hotela pri samem poslovanju poznalo, ampak bom rekel, pač treba se sprijazniti za to usodo, strmet, bom rekel, novim izzivom za naprej in seveda bomo tu zelo veseli vsakega gosta, ki bo želel tele turistične bone pokoristiti pri nas. Ne nazadnje bom rekel, da tudi imamo nekaj, kar nekaj popraševanj na to temo in seveda mi smo odprti za vse ljudi, ki bi želeli tukaj to izkoristiti. Ne nazadnje pri nas se tudi čuti tale domačnost, vsa gost nam je, bom rekel, veliko pomeni in bom rekel, smo veseli prav vsakega. Najlepša hvala za ta pogovor in jaz upam, da bo tu veliko turistov. Hvala lepa. Znanstveno raziskovalno središče Bistra Ptuj je razvilo s pomočjo zunanjega izvajalca tri mobilne aplikacije Visit Ptuj, Visit Lenart in Visit Ormož. To je del mednarodnega projekta City Corporation 2. Na aplikacijah so turistične aplikacije teh treh krajev z okolico, ponujajo pa interaktivno sodelovanje ponudnikov in uporabnikov. Mednarodno sodelovanje v projektu vključuje poleg Slovenije tudi Madžarsko in Avstrijo. Ob aplikacijah Visit Ptuj, Visit Ormož in Visit Lenart pa je pomembno tudi, da so v vseh letih povezovanja treh narodov nastale tudi vezi med sodelujočimi. Temu bi skoraj lahko rekli učbenik, kulturni, turistični in ostali ponudbi med tremi narodi. In ker je zadeva narejena tako, da je res uporabniku zelo prijazna, sem prepričan, da se jih bo veliko odločilo, ker so informacije zbrane res v tistem najbolj ožjem kakovostnem obsegu, kar ga v dani situaciji potrebuješ, ko se odločaš za ali neko poslovno pot, ali neko turistično pot, neko kulturno pot in tako dalje. In to je po moje največja vrednost te aplikacije, predvsem pa tudi to, da je v teh letih sodelovanja, torej med Mađari, Avstrijci in Slovenci, nastalo ogromno teh medosebnih človeških vezi. In pripričan sem, da je to največ vredno in da bo to tudi na drugi strani pripomoglo k temu, da bo sodelovanje med tremi narodi postalo še pristnejše in da si bomo drugemu seveda znali pomagati. Aplikacije so narejene tako, da bo lahko uporabnik hitro našel podatke o ponudbi v teh treh občinah in tudi o okolici. Zdaj, za samega uporabnika, to lahko rečemo turista ali obiskovalca, je naložitev aplikacije zelo enostavna. Razvili smo za dva sistema, za iOS sistem za Apple, če po domače povem, in pa za Androide, za vse ostale telefone, tako da dosegljiva preko Google trgovine ali pa App Store-a. Vpišete Visit Ptuj, Visit Lenart, Visit Ormož in si v bistvu samo namestite. Bomo pa tudi akcijo zagnali pri ponudnikih in tudi po mesto, kjer smo stiskali letake in nalepkice, kjer si bo lahko vsak ponudnik na vhodu nalepil nalepkico in preko QR kode si bo lahko uporabnik naložil. Mene samo poskanira QR kodo in avtomatsko iz Google trgovine si naloži aplikacijo in jo začne uporabljati. Zadovoljni nad aplikacijami pa so že županja Ptuja ter župana Lenarta in Ormoža. Jaz sem si zdaj vse tri naložila in moram reči, da so res zelo zanimive, pregledne, zbir informacij na enem mestu, kar se mi zdi, da je tudi z vidika turista zelo pomembno, da gre na eno stran, da ima na tej strani vse potrebne informacije, da si lahko tako, kot je bilo slišano, sam naredi neke terminske plane, pa kaj bo šel pogledati in kje se bo ustavil, kje bo kaj dobrega pojedel, popil, kje bo prespal, tako da res pohvale vredno in jaz mislim, da to bi en produkt, ki smo ga že dolgo in težko pričakovali, tako da upam, da od tu naprej bo tudi kakšen gost zaradi tega več. Aplikacija je koristna tako za domačine, torej občanke in občane naše občine in tudi širše. Seveda namenjena pa je tudi tistim, kateri do prihajali k nam in na širšo območje. Mi celo razmišljamo, da ne glede na to, da se pač to imenuje, ta aplikacija Visit Lenart, mislim, da je prav, da tudi vključimo, če bodo želeli, tudi nekaj destinacij, ki je v naših sosednjih občinah, tako da bodo ljudje lahko tudi te informacije dobili na tej aplikaciji. Ja, res smo jo zadovoljno sprejeli. Že ob sami najavi, ko se je ta projekt začel, smo videli v tem velik doprinos, predvsem informacija, tako sem povedal, mora biti pravilno plasirana, pravi čas plasirana in to je prav tisto, kar nam daje dodatno težo po sami promociji na področju turizma, pa tudi spoznavanju našega lepega mesta Ormož. Tako da jaz verjamem, da bo
ta mobilna aplikacija doprinesla ravno ta menk, da bo informacija pravi čas in pa na pravi način dana in pa da bodo jo tudi uporabniki čim bolj seveda uporabljali. Same aplikacije so narejene tako, da jih bodo lahko ponudniki tudi dopolnjevali z novimi vsebinami in novimi ponudbami. Kot je napovedal predsednik Mariborske območno obrtne podjetniške zbornice Aleš Pulko, bo padec prometa obrtnikom in podjetnikom v Podravju zaradi epidemije koronavirusa večji od napovedi Urada za makroekonomske analize in razvoj. Najbolj prizadet je po ocenah segment gostinstva in turizma, saj naj bi pred povratkom k normalnemu poslovanju izgubili več kot 30%. Podjetnikom pa je na pomoč priskočila tudi mestna občina Maribor s proračunskim skladom. Epidemija se je že in se v prihodnosti še bo prevesila v veliko gospodarsko krizo. Statistiko sicer še vedno zbirajo, vendar pa ugotavljajo, da so nekatere področja bolj prizadeta kot druga. Generalno bi lahko rekli, da smo prepričani, da bo padec padec prodaje ali pa padec prometa v Podravju večji, kot je napovedan strani Inštituta za makroekonomijo. Osebno smatram, da bomo v tem segmentu gostinstva, turizma izgubili več kot 30%, preden bo to ta segment začel normalno poslovati. Seveda država nas informira z drugimi podatki, ker se zaveda, kaj to pomeni, ne? Vemo, kaj se bo zgodilo. Drug problem ali pa druga panoga podjetja pa ta, pri kateri bo ta, bom rekel, hitro dosežena, v treh tednih dosežena kriza. Ne, namreč bistvena razlika med prejšnjimi krizami in to krizo je to, da je ta bila dosežena v treh tednih. V treh tednih smo bili v bistvu na najnižji točki, kar se tiče prodaje, nismo pa še na najnižji točki, kar se tiče težav in gospodarske problematike, ki izhaja. Namreč ta bo prišla po mojem po poletju. Jeseni bodo proizvodna podjetja padla v procesu upada dela ali celo pomankanje tega. Govorilo naj bi se celo o 70-odstotnih padcih, ki bodo povzročili velik del težav, ki naj bi se po ocenah Pulka začele pojavljati od oktobra naprej. Resnično večji del v tem trenutku je v poslovno-operativnem stanju. Nekateri zaključujejo že izvedena naročila, nekateri še v bistvu so v vzponu. Mogoče največ težav v tem trenutku podjetja, ki se ukvarjajo z prireditvami, z vsem, kar je pač še danes zaustavljeno, in pa podjetja, ki ponujajo storitev v tujini, se pravi tako imenovan izvoz storitev delovne sile v tujino je v tem trenutku še popolnoma zaustavljen iz znanih razlogov, investicije so ustavljene in pa seveda še veliko omejitev imamo gibanja zaposlenih. Pomoč podjetjem, ki so se med epidemijo in po njej znašla v težavah in se njihova kriza poglablja, pa nudi tudi mestna občina Maribor s svojim proračunskim skladom. Na posebnem računu zbirajo sredstva, ki se jih bodo nato razdelilo med izbrane prijavljene posameznike in organizacije. Če se najprej fokusiramo na zbiranje sredstev poteka na način, da se doniranci prijavijo preko naše spletne strani, na naši spletni strani maribor.si. Potem pa samo razdeljevanje sredstev pa se izvaja preko javnih razpisov. Se pravi, kdo je pravzaprav zdaj bo upravičen do tega, da dobi sredstva? Torej, glede na potrebe v sami mestni občini Maribor, v primeru humanitarne pomoči, na drugi strani pa v primeru razvoja, torej to pomeni, da se bodo lahko oblikovali ali štipendijski skladi za spodbujanje mladih za razvoj mesta Maribor oziroma podjetja z subvencioniranjem ali posojil ali obrestnih mer. Njegov namen ni vezan samo v tem času, ampak je širši in trajnejši. Res je, da so med epidemijo dobili veliko klicev za pomoč, kar jih je spodbudilo k ustanovitvi trajnejše oblike proračunskega sklada za pomoč in razvoj. Ideja se je v bistvu porodila v času širjenja epidemije COVID, vendar smo zastavili naš načrt nekoliko širše, torej pomoč ranljivejši skupinam, torej kot humanitarna pomoč in pa kasneje tudi za razvoj mesta. In tudi tako se bo lahko mesto postavilo na noge.
V sredo so dijaki Lesarske in gozdarske šole Maribor v Betnavskem gozdu na črpališču pitne vode v sklopu kampanje Sem sprememba nameščali gnezdilnice za doslej prezrte divje opraševalce. Lani so v Mariboru prav v Betnavskem gozdu kot tudi na Vrbanskem platoju ter v številnih šolah zasadili več kot 200 medovitih dreves, grmovnic in rastlin. V sklopu projekta Sem sprememba so dijaki Lesarske šole v Mariboru izdelali veliko gnezdilnic, ki so si jih sami zamislili, oblikovali in tekom šolskega leta tudi izdelali, ne nazadnje pa tudi namestili v gost. Dobili smo načrte, izdelovali smo pravzaprav po načrtih, tako kot so povedali profesori. Kako dolg je pa to? Neka taka izdelava vam je bilo mogoče dijakom zanimivo, da ste delali nekaj drugačnega? Ne? Bilo nam je zanimivo. Izdelovali smo pač približno 2 tedna, nekje 3, kak pač je čas dopuščal, tako da je šlo. Koliko ste jih naredili? Enih 50, nekje, tak na oko. Pod budnim očesom profesorjev so končni izdelki dosegli svoj namen. In smo se potem odločili, da je mogoče pa tale oblika trikotna najboljša, že zaradi oblike smreke, recimo iglastih dreves, ker malo spominja na nje. In smo iz res ostankov, ampak samih ostankov lesa, to so lisice, to so res krajniki obrezani, potem naredili tole obliko, jo razdelili na štiri prostore, v katere smo potem, ker tudi nimamo izkušenj, kakšna divja osa bi rada kaj imela, smo se odločili, da bomo na sredi dali malo večje stvari, torej storže, malo večje storže, kaj koruze. Ob strani pa smo potem nalomili veje, jih prevrtali, dodali nekaj lubja, malo mahu, za vsakega nekaj, tako smo rekli, hotel mora biti hotel in naj bo za vsakega nekaj. Kot pravijo upravljavci portala Eko Global, so z lansko akcijo Mariboru pomagali ogroženim medonosnim čebelam. Tudi k tokratni akciji postavljanja gnezdilnic za opraševalce je pristopila družba Slovenski državni gozdovi. Pri mestni gozdovi ali pa mestni gozdovi so za vsako mesto izrednega pomena. Gozdovi so pljuča mest, lahko rečemo, potem so zelo pomembni za vodo, ki jo prečišujejo. Izredno velik pomen imajo vedno v novejšem času za rekreacijo ljudi, za sprostitev. Ljudje pogosto najdemo v svojih prostih trenutkih čas za oddih, za sprostitev, za sprehod po gozdu in to je zelo pomembno. Divji opraševalci, med katere sodijo čmrli, metulji in tudi več čebel samotark, oprašujejo rastline tudi v mrazu, vetru in dežju, ko čebele sicer ne zapustijo svojih čebelnjakov. Torej, Mariborski vodovod je družbeno najbolj odgovorno podjetje v državi. Seveda vse te projekte, ki vključujejo, bom rekel, sobivanje, bom rekel, naravo, ekologijo, ne, je za nas tudi pomembno in seveda z preprostega vidika. Torej, kolikor, seveda, bom rekel, čebele opravljajo svoje poslanstvo, je potem seveda tudi voda in narava zdrava, kar je pomembno na koncu, torej to, da mi oskrbujemo varno in zdravo pitno vodo. V lanskem letu smo to akcijo Sem sprememba začeli z tem, da smo posodili 200 medovitih rastlin, grmovnic in dreves, torej izključno namenjeno za potrebe čebelarstva. Seveda v letošnjem letu pa ta projekt nadaljujemo torej na območju, kjer načrpamo 7% pitne vode za celoten sistem, torej kjer oskrbujemo 19 občin in seveda bom rekel ta oaza, ne, Betnavski gost, ki je sredi Maribora, na koncu obdana, pozidana, obkrožena z cestami, ne, seveda je nek, bom rekel, naravni otok sredi mesta in je torej tu priložnost, da torej tudi nekako zaščitimo naravo, da zaščitimo, bom rekel, te tako imenovane samotarke čebele, ki imajo potem ključno vlogo pri opraševanju in seveda, bom rekel, poslanstvo, ki ga čebele opravljajo. Kampanjo v sodelovanju s Čebelarsko zvezo Slovenije vodi spletni portal Eko Global, ki na poljuden način s predstavljanjem različnih praks iz Slovenije in tujine osvešča o trajnostnem razvoju. Poglejmo še, kam se lahko ta vikend odpravite. V soboto je medeni dan na posestvu Sončni raj v Vodolah. V Dupleku pri Gramoznici bo v soboto pestro ves dan, saj so poskrbeli za dupleški šporhet. Ogledate pa si lahko mednarodno tekmovanje v judu v športni dvorani Lukna. Toliko za enkrat. Želim vam lep konec tedna in nasvidenje.